Pozdravljeni, spretni prstki. Sreda je in spet smo skupaj. Danes je z nami Maša. Maša je pripravila eno super idejo, vsaj izgleda tako, da bi jo jaz kar napadla tole tvojo idejo. Pa boš nam povedala, kaj je to? To so sovice z darilom. Sovice z darilom. In ti nas boš sedaj le naučila izdelati tele sovice, oziroma boš mene tudi naučila, zato ker izgleda super duper fajn. Kaj potrebujemo za najprej? Za sovice potrebujemo karton, barvni karton, papir, ja? Oziroma papir. Potiskan papir, aha, lahko je tudi navaden papir. Aha, je lahko tanjši, ja. Šablonce? Šablonico. Okrogli krogec, zato da lahko narišemo oči. Oči, ali če ga pa nimamo, pa si lahko iz šablono kar izdelamo. Aha. Lepilo, ravnilo. Škarje. Škarje, spenjač, svinčnike. Vrečke, in pa seveda, najpomembnejše, polnilo. Polnilo pa so lahko bomboni, čokoladice, ali čaj. Super. In nekaj, kar pač paše v vrečkico, za katero bomo naredili sovicino glavico. Pa boš povedala, kako se zadeve lotima. Najprej bova izbrali vsaka svoj karton. Uh-huh. Ti kar povej, katerega naj izberem. Kateri bom pa kar tega le rjavega, za osnovo. V redu. Jaz bom pa vzela modrega. Ti pa modrega. Super. In najprej ti bom dala kar tebi. Aha. Boš obrisala šablono. In izrezala. In izrezala. To se pravi, najprej izrišem, tole bo verjetno sovicina glava. Čeprav takole, po šabloni, bi rekla, ne bi vedela najprej, če ne bi ti naredila takih lepih izdelkov, ne bi vedela, da je to sovicina glava. In sedaj potem tole izrežemo. Aha, sama bom potrebovala spet očala. Takole. Pa taka prav posebna šablona, spredaj so oči, zadaj pa kot sovji hrbet oziroma zadnji del glave. Super je tole ideja, res. In lahko hitro pripravimo takšno lepo darilce. Tudi, če gremo samo na obisk ali pa za kakšen rojstni dan. Ja. Potem dobijo sladkarije čisto drugačno obliko oziroma čisto drugače izgledajo, kot če prinesemo samo vrečko bombonov. Ja. To je pa tudi lahko, kot si rekla, darilo za rojstni dan, uh-huh, del darila. Del darila ali pa darilce. Ali pa darilce tako, za to je prijatelje, ki pridejo na tvoj rojstni dan. Tako, važno je, da se spomnimo, ne? Vrednost darila ni pomembna. Takole. Aha, sem jaz ti vzela manjše škarje, pa boš mogoče, a boš lahko. Iste. Fino režejo. Ja. Mi gre z velikimi kar dobro. Uh-huh. Se vidim, da si ti že končala. Ja, ker sem prej začela. Lahko pa prepognem. Prepogneš in me boš malo počakala. Bom počakala, seveda, normalno. Zato, da izvem, kako gre stvar naprej. Takole, da jaz to izrežem. Super sovice so, res. Je pa res taka preprost izdelek, ki pa lahko popestri vsako darilo. Tako. To je tudi krasni izdelek za novoletne bazarje, ki jih imajo po šolah, ali? Lahko pa izdelati tudi druge živalice. Uh-huh. Lepo je, saj meni se zdi, da se ujema živalica ali kakršnekoli pač na vrečki, uh-huh, da se ujema s polnilom barva. Zato recimo tule, ko sem dala notri čokoladice, uh-huh, bi lahko recimo naredila rjavega medveda. Aha, super. Čeprav je sovica lepa, veš, ker si barve prave njene glavice izbrala, pa je tako taka vesela, veselo darilce. Tako, jaz bom tole odstranila. Uh-huh. Zdaj pa imava tule že narisane krogce. Krogce. Ma boš ti izrezala, sama pa jih bom narisala. V redu.
tukaj imaš. Takole. Lahko pokar iz tega dela, ki ga bom jaz. A ja, a bo tam ostalo? Ja, mislim, Kleva. Da. Ne, malce bo premalo, le. Ok, v redu. V redu. Potem pa uporabi kar. Uh-huh. Te bom zelo pazljiva, da ne bom porabila. Ne, ne. Takole. Ni problemi, pa dobro, da če ostane, se naj porabi. Da drugi porabita, ne? Ja. Tako. Če človek več ustvarja, potem kar zna malce pošparati material, ker beda ga bo lahko porabil pri prihodnjem izdelku. Skratka, izrežemo dva krogca. Primerne velikosti, ker če imamo manjše darilne vrečke, je verjetno tale naša glavica prilagodimo, ne, šablono na manjšo darilno vrečko. No, kako sem pa jaz tole izrezala, tale je že, pa še enega. Šablone tudi ni treba risati, lahko samo uporabimo recimo lepilo, kot ga bomo uporabili za črn del. Za črn del, oči. Aha. Sedaj bo vas, če prav razumem, izrezali še dve. Črni del iz tega, ne? Iz črnega, aha, pa bova uporabili, ker je tole ravno primerna velikost. Tako ne. Pa boš najprej narisala, potem bom pa še jaz narisala. V redu. In samo obkrožiš. Tako, in izrežeš. Pri ustvarjanju si lahko spomagamo z različnimi stvarmi. Ni vedno potrebno uporabljati čistil in podobnih, ampak včasih lažje narišemo obrise s čim drugim. Ja, tukaj le tudi vidim, da si uporabila en žetonček, verjetno za kakšno igrico. Mislim, da je bila kar nalepka. A, celo nalepka. Izdelovanje voščilnic. Aha, nalepka za izdelovanje voščilnic in ti si jo lepo uporabila za šablono, za sovje oči. Ja. Tako. Pri ustvarjanju se je treba malce znajti. Je pa to res preprost izdelek, ki ga lahko naredijo tudi najmlajši. Tako, samo super. Morajo pa paziti s škarjami. Pri rezanju škarjami pa naj potem pomaga kakšna starejša oseba, ne? Drugače je pa izdelek enostavn, ampak zelo učinkovit in zelo lep. Kaj vam zdaj? Kukac. Takole. Zdaj, ko pa si že, pa samo prilepi črn del na... Tako v spodnji del? Ja, takole. Aha, črn del odvisno, lahko pa tudi na sredino. Bom pa porabila... No. Takole. Malce bom dala v spodnji del, malce. Sem jaz malce grdo izrezala, malo popravila. Zdaj pa oči prilepim tudi takole. Na osnovo za glavo. Najprej boš ti. Jaz bom pa vzela tole lepilo. Če še dela, upamo, da dela. In potem prilepimo še cele. Tako bolj v spodnji del. Ja. Takole, pa še drugo. Sedaj pa si lahko izbereš, ko boš končala s tem, si lahko izbereš en barvni papir, ki ga boš nato uporabila za oči, mislim, za na glavni del sovice in za tale krila. Rdeč si bom zbrala. Rdeč. To se pravi za tule za naglavico, čeprav vidim, pa boš povedala, kaj narišemo. Najprej izrežeš od vrha navzdol trak dolg širok 6 cm, ki ga nato prepogneš.
6 cm. A se bom tudi se izbrala. Zdaj, če ne bi imeli tule potiskanega papirja, lahko uporabimo tudi tanjši, navadni papir. Lahko navadni, ali pa ga celo porišemo. Aha, celo porišemo ga lahko točno s kakšnim vzorčkom. Skratka, 6 cm. Kakršnokoli. Takole. Tako, kakorkoli nam je všeč. Jaz bom izbrala zeleno. Mislim, da bo lepo pas. In sedaj to prepogneš na pol. Na polovico. Ja. Milo. Boš videla na tej strani? Jaz sem na hrbtno stran narisala, zato da lažje vidim na belem listu. V redu. Črte. Bom tudi jaz. Ker je tako lepo potiskano, potem se pa na tem potisku svinčnik kar zgubi. Če pa je seveda z obeh strani potiskan papir, v tem primeru je pač potrebno dosti zelo pazljivo gledati, a ne? Ja. Tako. Tako, zdaj pa boš izrezala, prosim, polkrožno obliko. Sam ne čez celo, verjetno čez stale delček, kakor je sobice. Čez celo. Čez celo? Takole. Aha. Zdaj sicer ne razumem točno, zakaj bom počakala tako dolgo, da bom najprej pri tebi videla, zakaj čez celo. Vidiš, tukajle. Aha, sovica ima čez celo, aha, že vidim. Ešče, jaz nekaj ne vidim čisto točno, potem pa malce kompliciram. Skratka, pol krožno takole obrežem vogal, pa še na drugo stran. Da bo približno enako, si bom pa kar narisala s temle odreskom. Ne vem točno, kako se reče, vem pa, da je na glavni del. Se je prav, na glavni del. Tako, čisto prav. Takole. Super je tole, sveže, to so še v bistvu njeni ušeski zraven, ne, Sava ima ponavadi takle take čopke. Vidiš, moram najprej jaz stvari videti, ker če ne vidim, potem sem čisto nesrečna. Zdaj pa prilepiva to. Sedaj bova pa takole, čez tale del, nalepili lepilo. Namažemo z lepilo. Ne, čez celo, ampak tule v sredinskem delu. V sredinskem delu, ja. V sredinskem delu namažemo z lepilo in prilepim. Ja. Tako pazim, da je sredina, ne? Tole lepilo se še da malce popravljati. Aha, sem namazala v redu. Jaz sem. Super je. O, kako lepo zgleda. Jaz mislim, da nisem ravno nacentrirala. Še enkrat. Aha, jaz sem jo pa na dočke, to se pravi, da gre... Ja, odvisno. Ne, ni treba. Bom kar tako, kot si ti. Lahko je na ali po dočke. Oči. Vidiš, te dve so tudi različne. Kar takole naredila. Sem še pravi čas popravila. Saj v redu. Super. Sedaj pa tule izrežemo trak do približno 2 cm. Bom kar naredila zate in zame. Super. Približno, ni treba. Tako, ker bova iz tega naredili kljun. Prepognem. Prepognem na pol, ja. Mislim, da sem mogoče jaz tukaj nekaj zašuštrala. Ne, nič nisi zašuštrala. Pa izreževa trikotnika, ne? Kljunček skratka naredimo. Mogoče bo tole malce... Ja, jaz... Mislim, da bo to kar... Ne, moj bo v redu. V redu, bom pa jaz večera naredila. Čisto lepo. To je prava sovica oka. Ja. Taka, lušna sovica oka. Takole. Tule malce popravim lepilo, ker sem preveč namazala. Aha, zdaj mi pa manjkajo še
sva dve krili. Aha. In pa lahko poljubno narišeš iz tega istega. Poljubno narišem, bom pa kar takle prepognila. Je, ti pa priporočam, da ne narišeš prevelike in preširoke, ker potem ne paše lepo z sovico. Tamle bom malce pogledala, kako si ti naredila. Ampak jaz jih še ne bi sedaj lepila na sovico. Bova počakala. Sam, da bodo pripravljene. Ja. To se pravi, takole sta dve krili. Super. Tudi jaz končala. Je kaj lepa, ne? Zelo lepa je. Boš kakšen bonbon? Ne, bom ne. Zdaj boš povedala, kaj damo v tele vrečice. Ti boš naredila iz bonbonov, sama pa bom naredila iz čaja. Ki ga imamo te rdeči vrečki. To je bil sprva božični čaj, zato ga lahko tudi naredimo bolj pomladnega in... Tako, in bova vdali v... Drugačno embalažo, da ga lahko uporabljamo, oziroma podarimo. Diši pa še vedno tako zelo lepo, če bi gledalci zdaj lahko vonjali, kakšen fin čaj bomo pripravili za darilo, vrečko. Tole celofanasto odpremo. To so prav te posebne celofanaste vrečke, ki so za pakiranje živil, a ne? In zdaj, ker presujem, najboljše, da vse čaj, če prav razumem, a ne? Ti pa boš v svojo dala bombončke. Mogoče to ni ravno dobro, ker imam malo lepljive roke, ampak ravno toliko, da naredim ta izdelek. Drugače, nisem se veliko umazala. Ne, nisi, ti kar lepo tele bombončke noter. Ho, kako zdaj le v našem studiju diši. A si prepričana, da nočeš? Ne, res ne bi. Ker jaz sem tak mali požeruhec, pa ko začnem jesti bombone, bi jih kar jedla, dokler bodo. Pa čokolada ne sme biti odprta, ker če je odprta, potem se nam kar naprej lušta. Jo, mi dve sva si podobne. Smo, a ne? To so take drobne sladkosti. Sladkarije so vedno dobre, da je. Tako, tako, kadar si žalostno, tako zelo, čeprav tole ni preveč zdravo govorjenje, ampak najin klepet pa je. Takrat te malo potolažijo, vsaj mene se mi zdi. A veš, da je znanstveno dokazano, da če... Čokolada preprečuje depresijo. No, vidiš, pa sploh, da ne bomo depresivni, jejmo čokolado. In zdaj, tole najno. Takole zavijemo. Aha, zavijemo. Ne bo... Zrak prihajal do... Pa ne, da ne bo vrečka štrlela izpod glave. Aha, pa tudi zato, da ne bo vrečka štrlela. In tu zdaj verjetno nastopi spenjač. Ja, spenjač. In naredimo dve ali tri... Takole. Sponkici. Takole. Kuraj to noblih. Prav noblih daril se je tole. Sedaj pa dava glavo sovice na vrečko. Na vrečkico. Malce stisneva in z spenjačem. Spneva na vrečkico. Spneva. Sovica ima mogoče malo tule črto, ampak... Zdaj to ni nič hudega. Tako daril se je pa... O, kakšno, prava ljubkost sta tile dve sovici, pa še tvoji prejši. A, ne, manjkajo nama še. Manjkajo krila. Krila, pa tudi že brez kril izgledajo takšne krilja, pa kar takole. Jaz sem jih pozabila. Aha, zdaj se pa vidi, zakaj. Krila prilepimo še lepo tem, zato ker glede na vrečico, lahko potem krilca tako lepo naredimo, da sovici lepo stojijo, da jih ne... Nalepimo kar v prazno, ampak šele potem, ko nam tele naše dobrote v celofanasti vrečki dajo sovino telo, a ne? A si zadovoljna? Ja, sem naredila v redu? Zelo lepo si naredila. Zelo lepa sovica je. Takole jo bova pokazali, da se malo považim z izdelkom. Ti pa še dokončaš. Ja, jaz pa ga še končujem. Sedaj pa samo še nalepim sovico in sva končali. Tako, nalepiva krila. In kot je rekla naša Maša, lahko na mesto sovicine glave izdelamo glavice različnih živalic, kuška, muce, medvedka, kakšne druge ptičke, ampak sovica s temi svojimi velikimi očmi se mi zdi, da je ena taka ljubkost. Panda bi mogoče bila podobna, ne? Panda tudi. Ja. S kakšnimi
Recimo, imate mešanico črne in bele čokolade. Super. In naredite pando. Pando. Takole, pri koncu današnje oddaje sva. Če želite ustvariti tudi naslednjo sredo, nas gledajte ob 18. na VTV-ju. Nasvidenje do prihodnič. Adio!